Pozdravljeni. Prihaja februar in seveda predvsem v drugi polovici meseca bomo videli vse tiste pomembne aktivnosti za prihajajočo sezono 2025. Govorimo o predstavitvah, govorimo o snemalnih dneh ter zimskih testiranjih. Skupaj si bomo danes ogledali pomembne datume in zraven bo sledila tudi napoved vsebin na samem kanalu. Najprej je treba poudariti, da v trenutku, ko snemam ta prispevek, niso še potrjeni vsi datumi predstavitev za posamezne ekipe. Namreč videli bomo v nadaljevanju, da v nekaterih primerih bomo uporabljali nekako govorice o tem, kdaj naj bi bili določeni snemalni dnevi in seveda podobno. Ampak vseeno zavedati se moramo nekega dejstva. 18. februarja bo tista velika skupna predstavitev, ampak tam po navedbah vseh resnih virov drugega kot predstavitve barvnih shem ne bo. Tudi letos bom za vsako ekipo, za vsak bolid pripravil poglobljeno analizo, kakšne so razlike, na primer med lanskim in letošnjim modelom. Primerjali bomo tudi bolide med seboj, torej kdo je napravil na kakšnem mestu bistven napredek oziroma posnemal trende, ki smo jih videli lani na progi, morda pri kakšni drugi ekipi. A prvi uradno potrjen datum je tisti, ki nekako označuje predstavitev pri ekipi Williams. Govorimo o 14. februarju. Za Valentinovo naj bi ekipa iz Grova predstavila svoj bolid za prihajajočo sezono. Zakaj govorim v pogojniku? Pri ekipi Williams so bili v resnici prvi, ki so nam na predstavitvah začeli kazati na primer makete bolida prejšnjih sezon, in je bilo vse skupaj res bolj podobno predstavitvi barvne sheme oziroma pokroviteljev. Letos, seveda na tej predstavitvi, ne bomo videli, imenujemo jo dokončne barvne sheme, temveč nekaj vmesnega, kot sem že povedal 18. februarja, naj bi pokazali tisto pravo, tisto, ki jo bomo videli vsaj na večini dirk svetovnega prvenstva Formule 1 v sezoni 2025. Torej, zapomnimo si, na Valentinovo 14. februarja bo Williams verjetno kot prvi predstavil svoj bolid. A po podatkih, ki so mi na voljo, naj bi ekipa Haas 16. februarja imela rezervirano progo v Silverstonu za snemalni dan. Snemalni dan pomeni nov bolid. Čeprav ni nobene potrditve glede kakšne predstavitve, bomo lahko ob pomoči kakšnih posnetkov, ki jih bodo napravili navdušenci, videli tudi ta nov bolid. Čeprav je tu treba povedati, da pri ekipi Haas so mnogokrat prehiteli vso konkurenco ter seveda objavili, če ne drugega, renderje novega bolida. Ampak tu je treba tudi dodati, da tej renderji običajno so bili daleč od tistega, kar je bil na koncu potem pravi bolid. Podobno kot pri ekipi Williams. Zato tu bo treba biti še kako pozoren, da bo analiza res onega pravega bolida in ne nekaj, kar nam hočejo pokazati samo zato, da bi pritegnili pozornost. Nato 17. februarja sledi snemalni dan na progi v Imoli. In tu imamo kar precej vprašanj, namreč
Po nekaterih virih naj bi takrat na tej znameniti progi v Italiji bili prisotni predstavniki ekipe Racing Bulls in celo Red Bulla. Videli bomo, ali bo potrjeno, da bo tudi Red Bull 17. februarja na progi v Imoli. Obstajajo tudi druge govorice, da pred tisto množično predstavitvijo 18. februarja naj bi uradno predstavili tudi RB21. Sicer ne gre pravzaprav za neko uradno potrditev strani ekipe, ampak tako se govori. Zanimivo bo videti, kajti po podatkih, ki so mi na voljo, 18. februarja pri predstavitvi barvnih shem naj bi imela vsaka ekipa na voljo reci in piši 7 minut. Torej bo vse skupaj potekalo izjemno hitro in videlo se bo bolj malo. Eden izmed ključnih trenutkov prihajajoče sezone, kar se tiče predstavitev, bo 19. februar. Predstavitev Ferrarija SF Pomišljaj 25 in takoj zatem tisti prvi snemalni dan na progi v Fiorano. Verjamem, da ta predstavitev bo pritegnila ogromno pozornosti. In kar se tiče naslednjih datumov, ne smemo pozabiti, da 24. februarja bo na vrsti potrjeno tovarniška ekipa Mercedes. 25. bodo imeli snemalni dan na progi v Bahreinu tik pred začetkom tistih zimskih testiranj. Tu je treba dodati še nekaj. Tudi ekipa Aston Martin je rezervirala progo v Bahreinu za snemalni dan na isti termin kot tovarniška ekipa Mercedes. Torej tudi 25. februarja bodo prisotni. Tako da, ukolikor bo prišlo do uradne predstavitve, bi jo lahko videli isti dan ali morda kakšna 2 dni prej. Torej, govorili smo o zimskih testiranjih med 26. in 28. februarjem. Ampak sedaj je treba pogledati še, katere ekipe so nam ostale. Predstavitev Alpina še ni potrjena. In tu je treba poudariti nekaj, da zopet po neuradnih podatkih naj bi imeli rezervirano progo v Silverstonu, zopet za snemalni dan, nekje med 18. in 25. februarjem, torej v tistem tednu takoj po skupinski predstavitvi. Videli bomo zopet, kaj bo na tem. Manjka nam seveda ekipa Sauber. Tudi tu ni še nič uradnega in nič jasnega. Ampak običajno so začeli z snemalnim dnevom prav tam okrog 14. februarja za Valentinovo. Spomnimo se tistih prav posebnih maskirnih barvnih shem, ki so nekako tudi simbolizirale dan zaljubljencev. Bo letos podobno, bomo videli. In na spisku verjetno manjka tista ekipa, ki jo marsikateri navdušenec bo spremljal z zanimanjem, ne glede na to, ali navija ali pa ne za McLaren. Seveda govorimo o ekipi, ki je v sezoni 2024 osvojila naslov svetovnega prvaka med konstruktorji. Tu ni jasno še absolutno nič. Ampak, če smo iskreni, lahko pričakujemo predstavitev novega bolida ekipe iz Wokinga prav v tistem tednu po skupinski predstavitvi in pred začetkom samih zimskih testiranj. A gre za moje mnenje, za osebne špekulacije. Kot sem vam že omenil, za vsako ekipo, za vsak bolid bom pripravil poseben prispevek, kjer si bomo ogledali vse novosti in vse podrobnosti, ki bodo razvidne iz raznih predstavitev. Verjetno tisti skupinski predstavitvi barvnih shem ne bomo posvečali toliko pozornosti, ampak po končanih zimskih testiranjih bom seveda napravil posebno srečanje v živo,
kjer bomo že lahko začeli razmišljati o tem, kakšno bo razmerje sil vsaj na začetku prihajajoče sezone 2025. Tako, okvirno, to so bili tisti pomembni datumi v prihajajočem mesecu. Morda se bo še kaj spremenilo, ampak zaenkrat so okvirji jasni. In seveda, za danes bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.